Sem McBratney, samo midva. Nekoč je živela majhna goskica. Vsi so jo klicali Mala goska. Nekega dne sta se Mala goska in stari gosak, ki je skrbel za njo, namenila na sprehod k reki. Nista prišla daleč, ko je zapihal močan veter. Stari gosak se je zaskrbljeno ozrl v nebo. Gosti črni oblaki so se podili nad njima. Nevihta bo, morava si poiskati streho nad glavo, je modro ugotovil. Prijazen, topel kotiček, kamor se bova lahko skrila samo midva? Je zanimalo radovedno gosko. Samo midva, je pokimal stari gosak. Na varnem bova počakala, da bo vihar mimo. Bo tudi treskalo in grmelo? Je bila radovedna mala goska. Go, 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 najbrž bo tudi grmelo, je pokimal stari gosak. Kmalu sta zagledala luknjo v jarku. Toda tam je že bil nekdo. Majhna, siva, brkata miška se je skrila pred grozečim neurjem. Lahko se mi pridružita, jo je prijazno pozdravila. Mala goska je zašepetala staremu gosaku. Raje bi videla, da bi bila v skrivališču sama, ko se bo začelo. Samo mi dva. Stari gosak se je zahvalil mali, sivi, brkati miški. Nekam blažno je tukaj, se je opravičeval. Zelo si prijazna, vendar si bova midva raje poiskala drugo zatočišče. Pozdravljena. Ko sta pernata prijatelja odšla, jo tudi malo sivo brkato miško zaskrbel vlažni mah, ki se je bohotil po stenah. Prav sta imela, res je nekam vlažno tukaj. Najbolje bo, da si tudi sama poiščem boljši prostor. Mala goska in stari gosak sta koracala skozi gozd in iskala skrivališče. Na lepem sta med koreninami visokega drevesa zagledala duplino. Ampak tudi tu se je že nekdo skril. Veverica s ponosnim pokončnim repom je bila hitrejša. Kar noter, ju je povabila. Mala goska pa je trmasto vztrajala. Nočem, da je še nekdo z nama. Samo mi dva. Stari gosak je skušal pojasniti veverici s ponosnim pokončnim repom. Oprosti, veje v krošnji se nama ne zdijo dovolj goste in dež naju lahko znamoči. Raje bova še malo pogledala naokrog. Vseeno hvala. Veverica se je zazrla v zeleno krošnjo. Prav imata. Sivo nebo vidim. En, dva, tri bom mokra. Tudi jaz si moram poiskati varnejše mesto. Mala goska in stari gosak sta hitela dalje. Med skalami sta opazila temno luknjo. Tudi nagajivi zajec z dolgimi kosmatimi uhli je že čemel v njej. Sej se lahko stisnemo, ima je predlagal. Mala goska se je nežno stisnila k staremu gosaku in tiho rekla. Bodiva raje sama, ko se bo ulilo. Samo mi dva. Stari gosak se je zahvalil dolgouhcu. Preveč kamenja je tu. Midva bova še malo pogledala naokrog. Nesviden je. Zajec je poskušal leči, pa so ga kamni žulili prav do kosti. Zares je neudobno, je momljal sam vase. Bolje bo, da si hitro poiščem kaj mehkejšega. Mala goska je bila že zelo utrujena, ko sta pod velikim grmom ob vznožju hriba odkrila novo skrivališče. Prav prijeten kotiček je in nihče še ne ve zanj, je zadovoljno ugotavljal stari gosak. Samo mi dva, je zazehala mala goska in se zakopala globoko med suho listje in travo, da ja ne bi slišala grmenja. Glavico je vtaknila pod perut in zaspala.
Nenadoma pa je zapihalo in zagrmelo. Pošasten veter je upogibal drevesa. Ulilo se je, lilo je in lilo. Nikjer ni bilo nikogar. Vsi so se poskrili. Potem so se črni oblaki razkropili, veter je potihnil in nad gozdom se je zjasnilo. Mala gozdka je krmežljavo mežikala v sončni žarek, ki si je utrl pot skozi grmovje. Na lepem je zaslišala znani glasek. Tole je bilo pa dobro skrivališče pred divihto, je ugotavljala mala siva brkata miška. Ja, prav imenitno je, sta se strinjala veverica s ponosnim pokončnim repom in zajec z dolgimi kosmatimi uhli. Miška, veverica in zajec so pomahali v slovo in jo pobrisali nazaj v gozd. Tudi mala gozdka je bila zadovoljna. To je bilo najvarnejše skrivališče pred nevihto, nikaj za vse nas. Stari gosak se je ozrl proti drevesom. Drobne dežne kaplje so še vedno povzele po listih in padale na razmočena tla. Predlagam, da se končno odpraviva k reki, je rekel. Samo mi dva, je nagajivo vprašala mala gozdka. Stari gosak se je nasmehnil in prikimal. Ja, samo mi dva.